Evo, Bog vas blagoslovo. Sam sporočam, da na YouTube rodovni vrtičkar ne bom več nalagal, da mi ne izbrišejo vseh filmov. Od zdaj naprej me najdete na BitChutu. Tlele pa en pozdrav od medveda. Bog z vami. Zelo pomembne sporočila bom objavljal za ta zadnji čas, ker zemlja se bo tresla. In to tako, da bodo nekateri imeli polne hlače. Mnogo njih. Zato me le spremljajte. Bit CHUT, rodovni vrtičkar. Blagoslov sem. Blagoslov sem, ker ga potrebujete.